V sklopu obnove so že lani posvetili novo kapelico svete Male Terezike, ki stoji ob farni cerkvi in katere notranjost in zunanjost je z mozaikom oblikoval svetovno znani umetnik slovenskega rodu, pater Ivan Rupnik. Leto poprej so na cerkvi zamenjali bakreno streho na zvoniku in nadaljevali s temeljito obnovo notranjosti od restauracije kamnitih tlakov do obnove ogrevalne in elektroinštalacije. Hkrati je bila sanirana tudi zidna vlaga, povečane in obnovljene so orgle, nekoliko povečan kor in obnovljen, hkrati pa tudi vsa sakralna oprema, tako križev pot, glavni oltar. Ob tem so sanirali zidno vlago, povečali in obnovili pa so tudi orgle in kor. Na novo je bil urejen prezbiterij, prizidana nova zakristija in urejena oziroma deloma opremo še čakamo, deloma je nova. Trenutno so v izdelavi stranska bronasta vrata, spovednica in pa nove klopi. Te bodo, tako kot cerkvena vrata, simbolizirale zavetnika cerkve svetega Štefana, ki je bil mučenec in kamenjan. Na vsaki cerkveni klopi bo ročno zrezbarjena palma in pa vsaka klop bo imela tudi kuglo, kroglo, kamnito. Kamen bo predstavljal naše grehe pred Bogom in bo iz domačega kamnoloma na gradniku, pojasni župnik. Prihodnje leto bo 200-letnica posvetitve cerkve, ko naj bi z deli, med katerimi je tudi obnova fasade, zaključili, a se bodo ta zaradi aktualnih razmer zamaknila. Ne moremo se zanašati le na svoje moči, kot pravimo, človek obrača, Bog obrne, pa mislim, da bomo tudi skupnimi močmi prišli do zastavljenega cilja, tudi če bo kakšno leto kasneje. Pravi Zidanšek, ki se zahvaljuje vsem, ki so ali še bodo kakorkoli pripomogli k lepoti tega svetišča, da bo ponos kraju in zanamcem.